Tako Evropska komisija kot tudi nekdanji predsednik Ustavnega sodišča Matej Accetto zatrjujeta, da se ob obisku nekdanje podpredsednice Evropske komisije Vere Jourove v Sloveniji marca 2023 nista pogovarjala o zakonu o RTV. V SDS temu ne verjamejo. Menijo, da je opomnik v dokumentu, ki je bil namenjen pripravi na srečanje, jasen indic, da je bil namen obiska vplivati na Accetta, da omogoči uveljavitev zakona o RTV, ki je bil takrat zadržan v presoji Ustavnega sodišča. Tam piše, naj Jourova poišče priložnost, da preveri stališča predsednika Ustavnega sodišča o novem zakonu o RTV Slovenija. O tem se je Marta Jerebič pogovarjala z evropskim poslancem Milanom Zverom, ki je po skoraj 3 letih prek sodišča Evropske unije vendarle dosegel razkritje dokumenta. Zdravorazumsko spremljanje tega nenavadnega dogodka nam jasno pove, da se je zgodba vrtela okoli zakona o RTV, ki ga je vlada dala v proceduro pred 3 leti. Kot vemo, je takrat sodišče, Ustavno sodišče, zakon zadržalo, ker je vseboval nekatere stvari, ki jih ne bi smel. Po tem obisku Jourove, ki spada v isto politično skupino kot slovenski predsednik vlade, pa se je sodišče relativno hitro spremenilo svoje stališče in pustilo zakon v nadaljnjo razpravo, brez da bi dalo kakšno vsebinsko utemeljitev. To se je meni takrat zdelo zelo nenavadno. Nenavadno tudi z vidika funkcioniranja Evropske unije, kjer je zelo jasno, da na nekaterih področjih Evropska komisija oziroma evropske inštitucije ne smejo intervenirati, se vmešavati, zato ker to kršijo suverenost držav članic. Bolj iz tega vidika sem začel najprej z raznimi upravnimi postopki, da bi prišel do nekega dokaza, gradiva, ki bi nakazovalo na to, da se je Evropska komisija tukaj prešla neki limit in posegla v politiko držav članic. V slovenskem v tem primeru, tako v zakonodajni proces in neposredno v odločanje na sodišču, Ustavnem sodišču Republike Slovenije. Ker pa nisem po upravnem postopkih dobil, kar sem želel sem dobiti dokumentacijo z priprave tega obiska, sem pa na koncu zahteval, se odločil za sodno pot. Tukaj mi je precej pomagala, moram reči, tudi ombudsmanka O'Reilly, ki je prav tako podprla moje zahteve in naložila in priporočila komisarki Veri Jourovi, ki je bila tudi podpredsednica Evropske komisije in zadolžena za transparentnost, da pokaže vse dokumente, ki so zahtevane. Tega ni storila, komisija je zavlačevala na 101 možen način, vendar se je sodišče, hvala Bogu, na koncu odločilo tako, kot se je. Jaz menim, da je taka odločitev sodišča dobra za Evropsko unijo. Zato, ker državljani Evropske unije vseeno vidijo, da je vse sodišče na strani javnosti, kadar je to potrebno. Tudi inštitucija ombudsmana je bila zelo fair v celotni zgodbi. Je pa res, da je nekaj izgubila na zaupanju ravno Evropska komisija, ki že več let ali pa več mandatov poskuša postati neka neodvisna politična sila kot neodvisna vlada, čeprav je zgolj in samo izvršni svet 2 zakonodajalcev. Torej, ta zgodba ima tudi večjo, širšo dimenzijo. In sicer, ali bo v prihodnje Evropska unija še temeljila na lizbonskih postavkah, lizbonski pogodbi, ali pa bodo tisti, ki so močni v Evropski uniji, vzeli vajeti v svoje roke in vladali po svoje. Jaz mislim, da moramo biti v tem primeru dokaj konzervativni in braniti lizbonsko pogodbo in pogodbo Evropske unije, ki tudi malim članicam zagotavlja neko vlogo v celotnem sistemu odločanja. Kaj vi torej menite o tem, da tako Evropska komisija kot Accetto zatrjujeta, da se o zakonu o RTV nista pogovarjala? Najprej bi rad poudaril, da je 70% celotnega dokumenta bilo namenjeno nacionalni televiziji in medijev. Zato bi bilo dokaj nenavadno, da bi se pripravljali večinoma ravno na to točko, potem pa niti z ene besede ne bi omenili te zgodbe, tako kot je rekla Vera Jourova. Torej že ta argument logičen. Drugi pa je, očitno posledice pa so bile tega obiska. Moramo tudi vprašati predsednika Accetta in druge ustavne sodnike, zakaj so oni takoj po obisku
sprejeli svojo prvotno stališče. Zakaj? A bi ga tudi, če ne bi bilo tega obiska, ne? Tukaj res imamo indic in logično sklepanje, ampak posledica je tukaj, ne? Posledico so doživeli vsi tisti, ki so delali na RTV, od vodstva do urednikov, do novinarjev. Mnogi so izgubili službe zaradi take odločitve Ustavnega sodišča in seveda kasneje vlade in parlamenta. Ampak vendarle, ne? Zakaj bi se Ustavno sodišče takoj po tem obisku odločilo tako, kot se je? Kaj bi morali biti torej po vašem mnenju zdaj naslednji koraki, tako na ravni Evropske unije kot slovenskega Ustavnega sodišča? Kdo vse bi moral po vašem mnenju odstopiti? Ja, iz nekih higienskih razlogov bi zagotovo moral odstopiti tudi predsednik oziroma član Ustavnega sodišča gospod Accetto. Na evropski ravni pa mislim, da bi morali najti neki mehanizem, s katerim bi onemogočili tovrstne posege v sisteme odločanja v državah članicah. Ne. To se ne bi smelo zgoditi, ker s tem ljudje izgubljajo zaupanje v inštitucije in ko pride do tega, nastane kriza inštitucij in v Evropi si tega vsekakor ta hip ne želimo, zato ker živimo v posebnih razmerah in časih. Ampak politika bo zdaj morala prevzeti v roke zadevo, tudi slovenska opozicija bi morala zdaj zahtevati odstope, predvsem pa bi morali slovenska javnost zahtevati, da Ustavno sodišče še enkrat preveri svoje obnašanje takrat, morda tudi odloči, to že čakamo 3 leta, o samem zakonu, torej tudi po vsebinski plati, in morda bo tudi samo sklenilo, da ta zakon ni primeren in bi morali čakati na kakšen nov predlog, nov osnutek. Jaz mislim, da je zakon invaliden, da ni v redu, že prej ni bil v redu, zdaj, ko pa se mu je to zgodilo, ne, ta interferenca z strani, ki se ne bi smela, pa zagotovo nima nelegitimnosti, še manj pa legalnosti in da bi moral biti zakon zavrnjen. Ne. Ampak vsekakor brez nekega javnega pritiska in političnega pritiska inštitucije ne bodo opravile svoje delo. Vprašanje je, kako ali sta Accetto in pa Jourova ravnala na svojo roko, kaj je bilo v ozadju, ali je bil v ozadju mogoče dogovor med premijerjem Golobom in pa Ursulo von der Leyen, mogoče sta pa ona svetovala, naj se to na hitro uredi. Težko verjamem, da bi kar neka komisarka prišla v neko državo članico in naredila tak velik, učinkovit poseg, kot je to storila Věra Jourova. No, ravno pisec tožbe proti Evropski komisiji dr. Miha Pogačnik meni ravno to, da Jourova ni sama prišla do ideje o obisku Slovenije, da za tem stojijo osebe na bistveno vplivnejših pozicijah in dodaja, da bo javnost ukvarjala zgolj z Jourovo in Accettom. Kdo in na kakšni ravni bi se torej moral ukvarjati z morebitno nadaljnjo preiskavo glede tega? No, zagotovo odličen pravnik Pogačnik ve več odgovorov na to vprašanje, kot jaz sem. Zagotovo bo morala Evropska komisija narediti nek reset, zagotoviti, da se to v prihodnosti ne bo dogajalo. Narediti bo morala nekaj, da bo ponovno si pridobila ugled in podporo evropske javnosti. Zadnje leta moram reči, da vlečejo v komisiji poteze, ki so v nasprotju s pričakovanjem evropskih državljanov, ne. In to je bil samo en primer, kjer je komisija presegla svoje pristojnosti, zagotovo presegla svoje pristojnosti. Zdaj, kakšne bodo sankcije, kakšne bodo posledice. Predsednica Evropske komisije ima samo po sebi že veliko težav. Mnogi govorijo, da ne bo dočakala konca mandata, da bo prej zamenjana. Tudi to je možno. Zadnje preverjanje zaupanja v parlamentu je sicer preživela. Moram reči, da jaz nisem nikoli glasoval njej v prid, tudi zaradi takšnega odnosa, ki ga ima do držav članic. Vsak predsednik komisije, vsaj zadnja 2 sta se počutila izjemno močna in sta to svojo moč kazala tudi pri svojih politikah. Jaz mislim, da vloga Evropske komisije ni taka kot vloga kakšne vlade v Evropski uniji, ker gre tu za drugačen princip odločanja. Na evropski ravni pravimo, da imamo evropsko demokracijo, ki je povezana z parlamentarnimi volitvami, z parlamentom. Imamo pa tudi še eno konsenzualno demokracijo. To je način odločanja v svetu, kjer države članice odločajo včasih redkoma sicer, pa vendarle tudi z vetom, s soglasjem. In to je izjemna moč, tudi za male države.
sicer bi vselej prihajalo do preglasovanja. Sedanji sistem je dober sistem in moramo ga ohraniti, čeprav je zadnjič predsednica Evropske komisije v parlamentu, ko je ocenevala stanje v Uniji, menila, da bi morali veto odpraviti. Ne? Z evropskim poslancem dr. Milanom Zverom se je pogovarjala Marta Jerebič.